že en spomenik, ne? Imamo ga tam pred hudo jamo. Veste, kaj na njem piše? Smrt zločincem. Gospa Irgl, bi prosim poslušali? Bi prosim poslušali? Ja, gospod Podraga, vas slišim tudi... Ne, dvomim, da me potem slišite, ker ste poslušali gospoda Breznika in jaz verjamem, da njemu bolj verjamete kot meni. Ne? Jaz lahko počnem več stvari hkrati, izvolite. Ja, to je znal Napoleon, ne vem pa, če lahko vi. Sej, mogoče je nekateri malce smešno, res je, že dolgo smo tukaj, pak vendarle je mogoče prav, da kdo sliši. Na začetku se sliši, to ste se vedeli na začetku. Ne, gospa Potrata, nisem povedala. Nisem povedala. Je, seveda je pomembno. Za vas ni pomembno. Drugače je pa zelo pomembno, da veste, zakaj smo ljudi vabili. Ne, ni vam jasno. Dobro jasno. Sej, bi tudi jaz, ne, kaj je rekla, ampak vem, da me izzivate. Gospa Irgl, prosim, da me ne komentirate kar naprej. Sej, če bi se vi česa od mene naučili, bi si štela v čast, če bi to bilo tako, da bi jaz res lahko ugotovila, da ste se tega naučili od mene. Tako da ne mi govoriti, česa ste se vi v tej komisiji od mene naučili, ker vi imate druge učitelje. Vete, to je isto kot kup, bom rekel, hlevskega gnoja v dnevni sobi. Če to državo primerjamo z neko dnevno sobo, imamo v nekem kotu kup hlevskega gnoja, spucati ga moramo iz te sobe. Če hočemo kot Slovenci normalno živeti v tej dnevni sobi, ki jo imenujemo država, ne? Tak nivo. Ne, v naši dnevni sobi ni nič, ne, pa se zatiskati, pa takle se za nos držati, ne. Drugi pa reči, moramo jo počistiti. Vsi moramo spucati to sobo, ne, če hočemo tu normalno živeti, ne. Ampak to moramo narediti zdaj in tukaj.